Na tokrat že 4. skupščini pomorske družbe smo kot zastopniki malih delničarjev, pomorščakov, bivših zaposlenih, skratka ljudi, ki so s svojimi plačami sanirali slovensko pomorstvo, in v tem smislu je bila vzpostavljena tudi z odločitvijo Državnega zbora pomorska družba kot družba pooblaščenka v okviru splošne plovbe, zopet zastopali interese teh, ki niso dobili ustreznega povračila za neizplačane plače, zaradi česar imajo mimogrede tudi nižjo pokojninsko osnovo. Mi se že ves čas v tem smislu za sredstvi, tako sodnimi postopki, kakor udeležbo na skupščini in ostalimi dogovori trudimo doseči, da bi vendarle ti ljudje, pomorščaki, bivši pomorščaki, torej delničarji, še vedno delničarji pomorske družbe, prišli do tistega, kar jim pripada. In s tem v zvezi lahko izrazimo zadovoljstvo, da je v času naših aktivnosti cena delnice pravzaprav porasla oziroma dosegla kar dvojno vrednost, kot jo je imela v času, ko smo mi vstopili in se vključili aktivno v zaščito interesov in premoženja omenjenih malih delničarjev. Na tokratni skupščini smo predlagali 3 nasprotne predloge sklepov, napovedali spodbojno tožbo. Predvsem bi izpostavil nasprotni predlog v smeri izplačila dividend. Namreč osnovna temeljna funkcija pomorske družbe kot družbe pooblaščenke bi morala biti, da izplačuje dividende. Temu žal ni tako, tudi tokrat je bil ta predlog zavrnjen. Žal nismo imeli dovolj glasov, dovolj delnic, dovolj pooblastil, da bi s tem predlogom uspeli. Vendarle je jasno, da je večinski lastnik v pomorski družbi, torej družba Istra Invest, tisti, ki o tem odloča, da so postopki, kot je že znano, s tem v zvezi bili pogosto sporni in problematični. Zaradi tega imamo kar nekaj postopkov tudi prek pravosodnimi organi. Naj dodam, da nas, kar se tiče današnje skupščine, vendarle veseli dejstvo, da je sama uprava in pa nadzorni svet pomorske družbe predlagala odločitev, da se razveljavi sklep prejšnje skupščine, ki smo mu odločno nasprotovali, torej sklep o dokapitalizaciji družbe z izključitvijo s prednostne pravice, torej tako imenovani zaprti dokapitalizaciji, ki bi jo lahko izvedel edino večinski lastnik Istra Invest oziroma za njim lastnik le-tega nemški ladjar. V tem smislu je bilo danes izpostavljeno, da ta ni več zainteresiran za dokapitalizacijo, pri čemer smo seveda z veseljem povedali, da pod pogoji, torej blizu 88 evrov, kot je bila dokapitalizacija z izključitvijo prednostne pravice predlagana, so pripravljeni mali delničarji v precejšnji meri vstopiti in dokapitalizirati družbo. Seveda takšen sklep ni bil sprejet strani predlagateljev, pa vendarle to jasno kaže na dejstvo, da so prekoslej postopki pred sodiščem in cenitev, ki je bila v sklopu sodne izvedenke tudi opravljena, ki določa ceno, kakršna bi v dokapitalizaciji morala biti, da je to tisti pravi razlog, ki je botroval takšni odločitvi. No, mi smo vendarle s tem zadovoljni, tudi z rezultati, ki so jih pokazali omenjeni postopki, in v tem smislu lahko zagotovim, da bomo tudi v prihodnje z vsemi sredstvi ščitili interese in premoženje malih delničarjev, tako kot drugod, tudi v primeru pomorske družbe.